Danes bomo govorili o baterijah. In sicer Wattcycle mi je poslal tole 314 amperursko litijevo baterijo, ki jo bom namontiral v svoj kombi. Do zdaj sem uporabljal isto litij tehnologijo, ampak neko drugo firmo in predvsem, zakaj sem se za to odločil, je, ker ima 200 amperov BMS, kar pomeni, da lahko 200 amperov naenkrat praznem, na uni sem lahko pa sam 150. Tako da, če sem imel indukcijo, če sem jo na polno moč uporabljal, mi je baterijo ven vrgel. In s to baterijo bomo te zadeve rešili. Še prej gremo pa to montirati, pa malo tehničnih stvari, preden se sploh lotimo montaže, da boste sploh razumeli razliko med litijevo pa navadno baterijo. Da vam pokažem, tako da boste vsi razumeli, kaj je fora razlika med svinčeno baterijo, se pravi, to je svinčena baterija, to je pa Life po 4 baterija. Ok, ta je Wattcycle. To bomo danes montirali, to je pa standardna baterija, katere ima večino avtodomov. In sicer predstavljajte si, da je to 100 amper urska baterija. In zaradi tega, ker tehnologija v tej bateriji dopušča samo, da jo praznemo do 50%, ker vse ostalo naprej je že, da jo uničujemo, se pravi, lahko iz nje iztisnemo ven samo 50 amper ur. To je recimo, ta dobre baterije imajo okoli 1500 ciklov, ki jih lahko spraznimo na 50%. Če pa zmanjšamo že število teh ciklov na 700, jo lahko pa spraznimo na 80%, kar pomeni, da lahko iz nje stisnemo 80 amper ur. Kaj pa to pomeni za Wattcycle oziroma za litijevo baterijo, to, kar imamo mi tukaj, je pa, da njo lahko praznemo do 90%, se pravi, če je 100 amper urska baterija, mi lahko iz nje iztisnemo 90 amper ur pri 5000 ciklih. In pa, da to še ni vse, 100 amper urska svinčena baterija oziroma AGM oziroma gel baterija ima približno 29 kilogramov, medtem ko ta naša 314 amper urska baterija ima pa 27 kilogramov. In ekvivalent tej bateriji, če bi bila ta 300 amper urska, bi imela okoli 97 kilogramov, kar pomeni, da bi že eno odraslo osebo zraven furali v avtu. In če pa še to ni dost, ima pa tale Wattcyclova litijeva baterija še evropsko garancijo 5 plus dodatne 2 leti, se pravi 7 let garancije ima v Evropski uniji, dobavljajo iz Evropske unije, se pravi ne pošljajo iz Kitajske, ima aplikacijo, pri kateri lahko beležimo realno porabo, se pravi točno vemo, kdaj in kako in koliko je prazna baterija, bomo jo pol naložili na telefon, vam bom pokazal. Zraven ima pa še najvišji evropski certifikat in standard, da je primerna za vgradnjo v bivalno vozilo. Se pravi, lahko bi rekel, da ima ta baterija skoraj vse. A pa ima res. Največja težava teh baterij je, da mora biti čist drugačen sistem elektrike v avtu. Se pravi, rabimo DC to DC konverter, rabimo poseben polnilec za polniti 220 in pa rabimo MPPT pretvornik za solarno. Če imamo kaj od tega, oziroma tisti, ki delate avtodome iz začetka, verjetno to že od začetka ste noter dali. Če imate pa starejše avtodome oziroma serijsko zgrajene avtodome, pa tega verjetno ne bojo imeli in boste mogli ta sistem predelati čist po svoje. Druga stvar, ki pa je pa tudi zelo pomembna, in sicer ljudje kupijo litijevo baterijo, jo vržejo v, ne vem, Adria avtodom, ki ni primeren za to, oziroma elektrika tam ni primerna za to, in potem so tudi kabli premalo debeli in ni pravilno zvezan alternator in gre lahko vse k vragu. Tako da, preden montirate to baterijo, mora biti tudi sama elektronika v avtu temu primerna. Zraven smo dobili šravke za montažo. Evo, in baterija. Ta verzija baterije pri njih se imenuje mini, ker pomeni, da je zmanjšana na minimum in da je res primerna za vgradnjo v majhne prostore. Zdaj bom jaz vzel iz avta ven ta staro 300 amperursko baterijo, pa boste lahko primerjali velikost med tisto pa to.
Tukaj not se skriva moja baterija. Zdaj bom pa ven vzel, pa se vidimo na pultu. No, evo, tole je pa moja ta stara 300 Ah baterija. In že lahko vidite razliko v velikosti, če jih sam postavim zraven. Evo, koliko je ta večja, oziroma koliko je tudi težja. Evo, da se boste znali predstavljati. Tole je njihova mini, to je pa ta stara, ki sem jo uporabljal. In ta ima celo 14 Ah več, kot tale. Zdaj pa še zelo ena ful pomembna stvar, ki pride pri litijevih baterijah. In sicer, če je pod 0 stopinj Celzija, če je baterija ohlajena pod ledišče, je ne smemo polniti. Se pravi, če vžgemo avto in se baterija začne polniti, jo lahko uničimo. Zato je najbolj pomembna stvar pri teh baterijah, da ima BMS noter low temperature protection. Se pravi, ko zazna, da je temperatura ohlajena na 0, je ne bo polno, bo BMS to preprečil. In ta baterija to ima, ta baterija ga pa ni imela, ker je še starejša tehnologija. Tako da vsakič, ko je bilo 0 vzuni, sem mogel najprej malo webasto prižgati, da se ima avto segrel, preden sem lahko polnil to baterijo. Tako da tole je velik napredek napram temu. Ampak je šla tehnologija tako daleč, da vidite, da so jo že stlačili lahko v manjše ohišje in tudi BMS je bolj primeren za uporabo v avtodomu. Zato ima pa tudi ta pravi certifikat. Koliko imam placa za sedek le noter? Če ima kdo kakšno vprašanje, drugače okoli te baterije oziroma nasploh električnih sistemov v avtih, se včlanite v naš Tribe noter, kjer odgovarjam večinoma na vsa vprašanja, ki mi jih zastavite, pa tudi drugi uporabniki oziroma drugi člani Triba vam lahko odgovorijo. Nam je pa Wattcycle zrihtel 6% popust, ki vam pustim v spodi, kjer link pritisnete, pa dobite 6% cnej baterijo. Tudi če imajo oni kakšno akcijo božično ali karkoli, je na to še 6% cnej. Evo, priklopljen. Zdaj moram pa sam še nosilc malo predstaviti, zaradi tega, ker je ta baterija toliko manjša, da mi nosilc ni več isti. To je to. Evo, baterija je noter. Dajmo pogledati, če vse laufa, pa da jo še z aplikacijo povežemo. Je pa vedno dobro malo odpreti elektromarco, zato ko sem zdaj opazil, da se mi je tale trakec, ki mi drži Starlink modem, malo zlosil, pa da ga prešalfam. Evo, urejen. Ne vem, če sem vam kdaj pokazal, ampak jaz imam od bombe takle noter tole gasilno bombico. Če bi kdaj ratal požar, se je tole steklo poči in bi vse skupaj pogasil. To je ful dobro imeti, je pa tale bombica v bistvu za elektromarce ali pa kaj podobnega. Jaz jo imam že 2 leti. Pa zaenkrat se še ni sprožila, se pravi, to je dobro, ni bilo še požara klenot. Zdaj pa še test, da vidimo, če vse dela. Evo, lučke so se pržgale, pumpa za vodo dela. Inverter se je pa tudi pržgal, ker sem slišal, da je pisknil. Super, zdaj bom pa vzel indukcijo, pa bom probal zavreti eno vodo, da vidim, koliko, če bo ven vrgel, koliko pri ta stari bateriji, če dam na maksimalno moč. No, zdaj laufa na 2000 vatov, se pravi 2 kW jemlje ven iz baterije, pa da vidimo, če bo slučajno ven vrgel. Ta cajt pa lahko naložim še aplikacijo. Drugače pa pri teh baterijah ni nobena stvar bolj točna kot aplikacija, ki je direkt povezana z BMS-om, zaradi tega, ker najbolj realno meri porabo in koliko pride not v baterijo in koliko gre ven iz baterije. Čist nobena druga stvar, tudi tuni šanti ali pa karkoli uporabljate od Victrona ali pa ne vem, od Simarin ali pa to nikoli ni niti malo toliko natančen, še najmanj je pa v EBL natančen. Tako da aplikacija je najbolj v piko pove, koliko je še baterije in vse napake od baterije vam jav in pove vam tudi, koliko je temperatura baterije, če se pregreva, če je premrzla, tako naprej, tako da the best. Evo, jaz sem inštaliral aplikacijo, Wattcycle Power Infinity se imenuje, klele mi je že najdel baterijo in se povezujem z njo in da vidimo, aha, evo, 61% polna je, valjda ne pride čist 100% polna in trenutno, evo, mi pobira ven 184 amperov. Koliko je to veliko, ne morem verjeti, da ta baterija to zdrži, ker pri ta zadnji mi je pri 150 ven vrgel. Tako da, ful dober. Voda vidim pa tudi, da že skoraj vre. Temperatura baterije je pa 9,5 stopinje. The best. Lahko pa na tej aplikaciji tudi prižigamo ali ugašamo baterijo. Se pravi, če gremo nekam stran od kombija, ga ne rabimo, pritisnemo samo tole tipko in ugasnemo vso napajanje not v avtu. Se pravi, ne rabimo imeti nobenega posebej stikala, ne rabimo imeti nobene posebej releja, karkoli, samo pritisnemo v aplikaciji in nam odklop
štrom v celem avtu. Ni to fajn. Technology. Zdaj malo brskam po aplikaciji, pa vidim, da mi piše še čas, koliko časa bo pri trenutni porabi, koliko časa bo trajala še ta baterija. Meni tukaj piše 29 ur pri trenutni porabi, kar je pa tudi ful fajn vedeti, glede na to, da ne vem, nekje kampiramo, imamo vse pržgan in pol tako, koliko časa bo baterija zdržala. In aplikacija ti izračuna 29,3 ure, kar je pa tudi ful dobro. In točno vidiš, kakšen discharge rate ima in vse. The best. Jaz sem navdušen. Pa vidim, da lahko poimenujem še, kako se baterija imenuje. Vidim pa tukaj tudi vso zgodovino napak in vsega. Uporablja pa to že Bluetooth 5, ta novo tehnologijo Bluetooth, tako da je neverjetno hiter prenos in up to date vse informacije. Zdaj se malo igram, tukaj pritisnem discharge in je vaš štrom ven vrgel. In zdaj pritisnem še enkrat tole isto tipko. In zdaj dela vse. Ne moram verjeti, kje je dober feature. V glavnem, če bi radi tako baterijo imeli, imate 6% popusta, vam pustim dol v spodi, pošljajo iz Evropske unije, imajo evropski certifikat, vse papirje, da so primerne za vgradnjo v vozilo. Tudi, ko sem gledal druge youtuberje, ki so prav baterijo razrezali, pa narazen vzeli, so komentirali noter, da je neverjetno dobro narejena, da so vsi konektorji ful dobro narejeni in da baterija ne sploh špila. Tako da neč se bat, pa če gradite kombi ali pa če bi radi zamenjali baterijo. Si jo lahko naročite, pa s tem tudi malo pomagate mojemu kanalu, ker jaz dobim kakšen procent od vsega vas, ki to baterijo vzame. Čau!